Fajn mi je pa to, ko grem na teh trek, da je, ker vidiš, da je malo drugačko v športu, ko vsak pri vsakmu pomaga. Zdravo. Če ti rečem Jurij Tepeš, verjetno takoj pomisliš na smučarske skoke. Če ti rečem pa Jurij Tepeš, lastnik ene zares hude Škode Octavije, potem pa slika morda ni tako jasna. No, to je njegova zgodba. Tole je Škoda Octavia, letnik 2008. To je moja zamisel, ta prave Octavia. Poganjajo dvolitrski turbo FSI motor. Moram reči, da največ pri tem avtu mi pomeni, da je kadarkoli se vanga osedem, se mi smeji. Vozim predvsem bolj take, ne tok digitalne, bolj analogne avte. Ta je še zelo analogen, se mi zdi. Naredil sem ga tazga, ki je meni dober, oziroma tudi ženi. Največja razlika je to, da je avto veliko bolj čvrst, veliko bolj tog je v vinkih, zadnji stabilizator kar nekaj doda. Drugač pa ima Bilsteinovo podvozje, kar pomeni, da je kar dost nižji. Tele platišča so enaka dimenzija, kot so serijske. Najbolj, kar mi pri tem avtu naredi tisto vozniško izkušnjo, so pa sedeži. To je tista prva plat, ki jo imaš za volanom in da čutiš nariti, kaj avto dela in da se ne pomikaš po sedežu levo, desno, ker v bistvu sam ne veš, a si se ti premaknil, se je avto premaknil. Plus tega je pa pač optika tako narejena, da je uživaška in da je uporaben vsak dan, poleg tega grem pa lahko za vikend ali pa tudi med tednom na dirkališče. Peltne zamena oziroma platišča po slovensko, gume imam druge gor, zaradi tega, da ne nucam teh, ki jih imam za na cesto in so enostavno je avto pripravljen. Kako se ti počutiš, ko prideš s tvojim avtom na dirkališče, pa predvsem ali si konkurenčen? V poravnini nisem konkurenčen, mi je pa toliko bolj fajn, ko vidim, sploh takrat, ko se za kakšnim Porschem pripelješ okrog ovinka ali pa ko vidiš sredo ovinka, da ga ujemaš. Ne? To je tist občutek, ki ti ga da, ok, dober, lej, sej, napredujem vozniško. To je tist, kar sem si želel, avto sem nastavil prav. Ja, v bistvu vsak šport, sej avtomobilski šport ali pa na skakalencah, je zelo podobna situacija. Več, kot treniraš, oziroma bolj, kot treniraš, bolj, kot si sproščen, boljši. In to ti da tisto, ne vem, tist polet, tist, kar meni nekaj pomeni. Grem pa v bistvu na dirkališče zato, da se izpopolnjujem vozniško, tako vozniško, kot pa pač, da sebe dam tisto ven, kar pol na cesti ne dajem. Rad imam hitrost, na cesti hočem biti čim bolj zgleden voznik. Fajn mi je pa to, ko grem na teh trek, da je, ker vidiš, da je malo drugačko v športu, ko vsak bi vsakmu pomagal. Vsak bi ti vse dal, vsak, če, tudi če nima časa, bi se šel raj voziti, bo raj pri te pomagal avto popraviti, pa če ne prej, pa pol po tistemu trek daju. In to je tist, kar me žene naprej, ko vidim, da je ta prav community, če bi to nekaj mu rekel.